Živijo, sem Taj. Mogoče jaz nisem tabornik, sem pa kdaj tudi zaspanec. Zato me zanima, kaj Jure dela, ko ni pred kamero. Jure, si ti sploh kdaj bil tabornik? Ne, nikoli nisem bil tabornik, sem me našel sem za film, smo se malo hecali, da smo. Kaj pa si pol delal v mojih letih? V mene 8. razredu osnovne šole sem se zelo navdušil nad kemijo in potem sem imel doma nekih kup kemikalij in sem to skupaj mučkal in neki barve so nastajale, včasih je kaj počel, se zakuril, tako zabaval sem se. Kako si pa postal igralec? Nisem lih igralec, no. To je bolj ena epizoda v mojem življenju, da sem v tem filmu igral, ampak šel sem na audicijo in režiser me je zbral. Imel sem srečo v bistvu, da sem ustrezal vlogi, ki si jo je on zamislil, že preden me je spoznal. Kaj boš, ko boš velik? Sem že velik, imam 185 cm. V bistvu še ne vem, bomo videli, kam me bo pot pripeljala. Zanima me pisanje, ustvarjanje, veliko stvari, no. Sociologija, filozofija, to, kar študiram, nekaj v tej smeri. Ali je bolje biti ubogljiv ali svoje glav? V šoli je po mojem boljš biti bolj ubogljiv, ampak kadar grejo pa stvari čez rob, recimo kadar vam kdo ponudi cigareto ali pa kaj ta, zakaj pa boljš biti svoje glav? Ali si šel kdaj po svoje? Skoz grem po svoje. Moja življenjska pot je moja pot in grem po svoje, po svoji poti. Jure je res faca, čeprav ne zna pospraviti šotora. Sedaj grem pa še jaz po svoje. Adio!